Evropska unija temelji na vrednotah, ki so skupne vsem državam članicam. A kaj to sploh pomeni? Pozdravljeni v stoječih evropskih novicah, s katerimi Slovencu skrbimo, da boste več vedeli o Evropski uniji, brez da bi morali brati. Danes bi želela z vami razmišljati o vrednotah. O vrednotah je veliko govora. Znance sta šla na razen, ker nista imela istih vrednot. Ko sem jo vprašala, katere vrednote so bile sporne, je bil odgovor, ja no, saj pa veš, kaj je pomembno. No ja, vem, kaj je meni pomembno. Kaj vame ni štimalo, ne vem, ampak v redu, saj me v resnici ne zanima tako zelo. Vrednota je v bistvu to, čemor kdo priznava veliko vrednost in temu zato daje prednost. Vsak ima svoje osebne vrednote. Nekomu je pomembno, da ima dober avto, drugemu, da ima lepo ženo, tretjemu, da ima zvečer koga objeti. Nekomu, da ima veliko denarja na računu, spet drugemu dobro kosilo in hladno pivo. Pri vrednotah se tako razkrije eno od največjih bogastev medčloveških razlik. Tako kot se razlikujemo po barvi oči in las, pri čiski, poraščenosti, velikosti noge, višini in teži, se razlikujemo po njih. Poleg osebnih seveda poznamo tudi družbene vrednote. Vrednote skupne večje skupnosti, v kateri živimo, ki pa niso nujno iste kot osebne vrednote posameznika. So nek okvir, v katerem lahko pisana skupnost posameznikov s še bolj pisanim naborom vrednot sploh deluje. A zaradi razlik prav hitro nastanejo konflikti. Še posebej, ko prija do mišljenja, da so moje, naše vrednote boljše, bolj pravilne, bolj ustrezne od tvojih in vaših. V starem Rimu so najvišji pomen pripisovali trojici vrednot. Lepo, dobro in resnično. Zgodnje krščanstvo je prineslo novo trojico temeljnih vrednot. Vero, upanje in ljubezen. Vrednote, na katerih temelji Evropska unija, in teh je precej več kot trojica, pa so tiste, ki zagotavljajo, da obstajajo družbena vključenost, toleranca, pravica, solidarnost in nediskriminacija. Med temi vrednotami je na prvem mestu človekovo dostojanstvo. Dostojanstvo je del človekove osebnosti. Morda bi ga lahko pojasnili tudi kot lastno vrednost. Treba ga je spoštovati in varovati. Iz njega izhajajo temeljne pravice. Za časa življenja in tudi po smrti ima vsak pravico, da se z njim dostojno ravna. In hkrati ima sam dolžnost, da tudi z drugimi dostojno ravna. Vrednota je tudi svoboda. Svoboda gibanja, svoboda do izbire vere, partnerja, govora in informiranja. Ne nazadnje tudi svoboda izražanja. Kar pa ne pomeni, da se lahko svobodno izražamo tako, da vse poprek žalimo, ker to nekako ne gre skupaj z dostojanstvom. Svoboščine varuje listina Evropske unije o temeljnih pravicah. Naslednja pomembna vrednota je predstavniška demokracija. To pomeni, da imamo pravico voliti in biti izvoljeni v državi prebivališča ali domači državi. Voliti, ja, ne pa najprej reči, ko me brigajo te volitve. Potem pa naslednja 4 leta pljuvati po Facebooku in v gostilni po izvoljenih predstavnikih. Pomembno je tudi načelo enakosti, ki govori o tem, da imajo vsi državljani enake pravice pred zakonom. No, na tem področju ima Evropska unija še vedno precej dela. Hkrati pa prav vsi enaki tudi ne moremo biti, a ne? Vsaj na zunaj je dobro, da nismo. Bi bilo pa fino, da bi bili vsi enako plačani za enako delo. In vsi več, se strinjate? Evropska unija temelji na načelu pravne države. Vse njene dejavnosti izhajajo iz pogodb, o katerih so se prostovoljno in demokratično dogovorile vse države članice. Pravo in sodno varstvo brani neodvisno sodstvo. Sodstvo je neodvisno vse v teoriji,
V praksi se verjetno marsikdo ne bi strinjal. Končno sodno pristojnost so države članice prenesle na sodišče Evropske unije in njegove sodbe veljajo za vse. Pomembna vrednota so človekove pravice. Sem sodijo pravica do nediskriminacije na podlagi spola, rase in narodnosti, vere in prepričanja, invalidnosti, starosti in spolne usmerjenosti, pravica do varstva osebnih podatkov in pravica do sodnega varstva. Sicer to ni posebej zapisano, ampak mislim, da imamo mi mali enake pravice kot vi večji. Rojenim v Sloveniji se zdijo vse te vrednote veliko bolj samoumevne kot tistim, ki so bili rojeni za časa Jugoslavije. Ali tistim, ki so doživeli katero izmed vojn. Pa niso, še zdaleč ne. Ranljive so postale do te mere, da bi jih morali dati v korpico in jih zibati, da se jim kaj ne zgodi. Poleg pravic pa bi kdaj pa kdaj morali reči tudi kakšno o odgovornosti. A to je že druga tema. Ne bom vas več morila danes, saj imate pravico do svobode. Lepo se imejte in pazite nase in se vidimo kmalu.